Danes predstavljamo 200-litrski akvarij, ki ne predstavlja nobenega specifičnega biotopa, ker so v njem izbrani prebivalci iz različnih kontinentov. In je to en tak akvarij, kot bi ga postavili doma. Gradili smo ga z kremenčevim peskom, svetle drobnejše granulacije, torej takšen, ki omogoča najlažje čiščenje, najlažjo higieno. Pod njega smo dodali hranilno podlogo. Rastline smo izbrali enostavnejše, da je manj dela z njimi, torej nezahtevne. Akvarij smo, je nekaj srednje zaraščen, tako da se živali v njem ugodno počutijo. Luč v njem sveti 12 ur. Lahko bi svetla tudi dlje, se je tropski dan dolg celo 14 ur. Ta akvarij je komaj nekaj mesecev star, pripravljali smo ga en mesec in pa v njem tudi posebej prilagajamo vodo. Se je celjska voda v bistvu pretrda oziroma ima preveč raztopljenih mineralnih snovi, da bi bila ugodna za prebivalce, ki smo jih izbrali, zato jo mešamo z osmozno vodo, da prihajamo na parametre, ki ustrezajo živalski združbi. Za vse skupaj smo pa tudi vodili dnevnik akvarija, tako da, kolikor bi se kdaj kaj zalomilo, lahko vedno se vrnemo, vedno pogledamo nazaj, kakšni dogodki so se dogajali. V akvariju imamo tudi zunanji filter, zaradi lažje oskrbe, da imamo večjo filtracijo in predvsem tudi zaradi manj dela. Akvarij smo gradili z mislijo na ribo skalarko oziroma listarko, včasih smo jo imenovali tudi kraljica akvarija. Gre v bistvu za večjo žival, v višino lahko zraste preko 15 cm, tako da je 200-litrski akvarij pravzaprav najmanjša litraža, ki je primerna za to žival. Živi lahko tudi več kot 10 let in kot mlade se držijo v jati, kot odrasle pa formirajo pare, ki ostanejo skupaj več let, branijo svoj teritorij in tudi skupaj zgajajo mladičke. Ker je skalarka lahko plenilec, smo izbrali kot jatne ribe, ki poseljujejo sredino akvarija ribe, ki so bočno stisnjene. V našem primeru gre tukaj za rožnate okrasne tetre in pa za diamantne tetre. Rožnate tetre tudi prihajajo z amazonskega porečja, ravno tako kot skalarka. So vse jede ribe, naseljujemo najmanj po 10 osebkov. V ta akvarij smo naselili tudi lisičke. Lisičke so v domačih akvarijih ena najpogostejših algojedcev, ker v tem akvariju nimamo v bistvu takšnega presežka alg, jih moramo dodatno hraniti z svežo zelenjavo ali pa kakšnim sadjem. So pa to precej velike ribe, zrastejo lahko tudi 15 cm. In vkolikor nimajo dovolj svoje socialne skupine, znajo postati agresivne do ostalih prebivalcev. Tako da tudi tu moramo v bistvu upoštevati pravilo jate, da se živali dobro počutijo in da ni agresije. Po dnu smo naselili somiče. Somiči so v bistvu zelo živahne ribe, v naravi se držijo v velikih skupinah. Za njihove potrebe je pomembno, da je pesek zaobljen, saj si drugače poškoduje svoje bršice, s katerimi sicer nenehno brskajo po in iščejo hrano, ampak za njih ni dovolj v bistvu hrana, ki je ostala od ostalih rib, tako da jih moramo še dodatno hraniti z tabletkami. Njihova posebnost, za kaj se jim tudi reče oklepni somiči, je, saj imajo sprednji do telesa dejansko obdan z oklepom in v hrbtni plavuti bodice, tako da so pravzaprav varni pred večino rib, ker se ribe hitro naučijo, da je to neugoden zalogaj, da se jih ne splača loviti. V tem akvariju smo dodali tudi enega plekota, L15. Je večinoma nočna riba, se skriva in večina jih imenuje čistilec. Čeprav je to zelo domače, zelo zavajajoče ime, je to riba, ki se hrani z prerastom, ki se zaredi na lesu. In je tudi v bistvu predvsem pa se hrani z nevretenčarji, ki jih najde v akvariju, tako da ga moramo tukaj dohranjevati z zamrznjeno hrano. Čistiti moramo akvarij sami.